Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni torej na začetku prazničnega decembra. Seveda je december dovolj prazničen, da ne bomo torej šli skozi neke težke teme, predvsem bomo v naših pogovornih oddajah do praznikov in potem še verjetno tudi malo čez novo leto govorili predvsem o lepih stvarih in o takšnih, ki nas veselijo, sploh pa se bomo z veseljem spominjali takšnih ali drugačnih obletnic. Verjetno že veste, da naša televizija prihodnje leto praznuje 30 let, ampak nismo edini, ne, ki praznujemo tako častitljivo obletnico. Med temi, ki dejansko slavijo to leto, 24, pa tudi malo v 25. leto, so pevsko društvo Okarina. Okarinke, kot jim rečemo po domače. In danes je z nami prva od Okarink in tista, ki je danes še vedno deluje kot zborovodkinja, kot strokovna vodja tega pevskega društva, Zlatka Puklavec Banjanin. Lepo pozdravljena v naši družbi. Hvala, lepo pozdrav tudi vam. No, sem kar povedala, ne, da si ti še edina tista, ne, ki ostajaš torej zvesta temu poslanstvu Okarink, ne? Ja. Začele smo leta 93 in od takrat pa do zdaj sem jaz res edina, ki sem vedno prisotna. Kaj se je zgodilo s ostalimi dekleti, ki so danes seveda že žene, ne? Ja, bi rekla, da čas, življenje, ne? Mm. Seveda to je hobi, ki te kar terja, da si redno prisoten na vajah. In so seveda, življenjsko je, da se dogaja, da pridejo ljudje, odidejo, si najdejo kaj drugega. Je pa kar nekaj takih, ki pa so res že dosti let pri zboru. No, vsekakor so okarinke tiste, ki jih pokličemo, ki jih povabimo, ko se želimo nekaj lepega, nekaj čutnega, nekaj ekstravagantnega, da lahko tako rečem, predvsem pa umetniškega. Ne? Tako da je v tem stilu, v tem slogu bil tudi vaš minuli jubilejni koncert, ne? Torej 30 je bil 30. Ja, torej leto 23 je bilo tisto leto, ko smo dopolnili 30 let delovanja. Tako da ta koncert, ki smo ga pa imeli ravno kar pred kratkim, je seveda torej, ne, po 30 letih, gospod Čupan nam je v imenu tega delovanja 30 let podaril priznanje. Drugače pa je bil to koncert z naslovom Barve življenja, ker smo tako kot vedno hotele za vsakega poslušalca in tudi za nas, ki pač sodelujemo, nekaj dati, nekaj, da vsakdo najde nekaj lepega. No, v tem smislu je seveda tudi ta vaš koncert izvenel, tako da predlagam, da dobro v današnji oddaji si bomo privoščili eno skladbo, ne, iz tega koncerta, sicer pa bomo v kratkem predvajali tudi v celoti ta koncert, če seveda dovolite vi kot zborovodkinja. Ja, seveda z veseljem. In naj bo torej to poslastica za ta praznični december. Pa poglejmo, kako zvenijo okarinke. Thank you.
No, to je samo ena izmed pesmi, ki je bila kvalitetno odpeta, lepo odpeta, čudovito zveni. Zlatka, kako pa potekajo te vaše vaje, glede na to, da vi živite v Mariboru? Ne? Je potrebno kar nekega truda, tudi kilometrov, ne, da pridete v Ormož? Ja, vaje običajno potekajo ob torkih, če je potrebno tudi kakšen drugi dan, se sproti zmenimo. Ob pol sedmih ponavadi začnemo, pa do 9 ure, ko so kaki nastopi, prej začnemo, da pač več časa vadimo. Pred samimi neki nastopi, koncerti, pa še imamo kake dodatne vaje. In te sodelujoče pevke so torej Ormožanke? Ja, torej Ormož in okolica. Zlatka, ti izhajaš iz Frankovec, ne? Tako. Frankovec, naša domačinka, ne? Kako pa je potekala tvoja življenjska pot? Kaj te je pravzaprav potegnilo v Maribor? Si ti glasbenica po poklicu? V Maribor sem šla študirati. Študirala sem pravo in ko sem pač bila v Mariboru, sem ugotovila, da je možnost, da se izobražuješ kot starejši solo petje in sem dejansko dokončala srednjo glasbeno šolo s petja. Bravo, to pomeni, da kar ne. No, kljub temu, da torej vodiš in imaš še veliko dela z okarinkami, ne, bova kar uporabljala to besedo. Ne? Zelo mi je všeč okarink, okarinke. Poješ še tudi v enem pevskem zboru, ne, kot članica. Ja, zdaj marca bo 2 leti, kar pojem tudi pri komornem zboru Glasis iz Markovec. To je tudi eden izmed zelo kvalitetnih zborov, ne? Je pa mešani zbor, ne? Mešani zbor. No in recimo, kje ti je lepše? Težko je to reči, mislim, noro vprašanje najbrž, ampak... Ja, to je tako, da vprašajo starša, kateri otrok ima ljubši, ne? Vsak zbor ima neke svoje specifike, tako da pri obeh je lepo in zanimivo. Vsak ima svoj repertoar, tako da vse posod je zanimivo. Bi nam povedala, kako potekajo torej, te vaše priprave, kar se tiče sedaj se pogovarjava seveda o okarinkah, ne? Kako te vaše vaje potekajo? Ne? Včasih si pripovedovala, da jim snemaš, ne, te vokale. Še vedno to? Ja, smo še imele posnetke. Torej, na začetku se odločimo za nek, torej, da bomo imeli letni koncert in je treba pripraviti program. Jaz pač izberem notni material in potem seveda je to kar dosti časa, da se osvoji melodija, ritem posameznega glasu in da to malo boljše steče. Posnamem vsaki glas posebej, da se lahko potem pevke doma tudi preposlušajo, tiste dele, ki mogoče težje grejo, tudi dodatno še zvadijo. To je po eni strani plus, po drugi strani pa tudi, ne? Ker ko imaš enkrat tisti posnetek v ušesu, mu slediš, ne? Je pa to seveda izdelovanje, interpretacija, je pa delo, ne? Ki čez čas torej se izoblikuje skladbica. No, kar izvoli? Ja, v glavnem, ko ste vprašali, kako poteka, ne, vaje, je tako, da seveda vedno sledi najprej opevanje, malo raztegovanje, da se pripravimo, predtem seveda še mali kratki klepet. potem pa začnemo izdelovati. No, kako dolgo recimo trajajo te ene vaše vaje? Uro, dve? 2 uri pa pol imamo, tak tedensko, ko pa je kakšen nastop, oziroma ko je pač potreba, pa tudi 3 ure. Tedensko, kot sem pa že rekla, pa pred takim koncertom, kot smo ga imeli zdaj prejšnji teden, prejšnji vikend, pa seveda smo imeli tudi 2x na teden vaje. Glede na to, da pač pripravljaš materiale svojim torej sopevkam, ne, oziroma pevkam, okarinkam, navadijo potem, kako to potem, ko pridete skupaj, domnevam, da že vedo torej zapeti to neko melodijo? No, niti ne. V bistvu še izdelujemo tam, ne. Se imamo potem po glasovih. Se pač na začetku, ko pač pripravljamo koncert, ponavadi tudi se razdelimo, da recimo prijeta samo 2 glasova, večino skladbic imamo 4 glasnih, torej da prijeta, ne vem, prvi pa drugi sopran, pa se z njima dela, potem recimo drugi, recimo, da imamo 1 uro pa pol vaje samo soprani, prvi, drugi sopran, naslednji 1 uro pa pol pa recimo, tako smo na začetku delali, smo imeli potem 3 ure skupaj, pa alte.
tako da potem se melodija pa ritem posameznega glasu utrjuje, potem se zapoje dvoglasno in tako naprej, ne, se gradi skladbica, pač vadimo. No, glede na to, da delujete kot društvo, domnevam torej, da imate predsednika. Kdo je predsednik? Ja, Valerija Munda. Aha, je naša predsednica. Torej tajnica tudi, pa blagajnica. Ja, vse je tako kot društvo pač registrirano rabi. To vse imamo. Nikoli pa niste imeli nobenega moškega, ne, vokala? Ne, to pa nismo mešani zbor. Smo pa tudi sodelovali z Dobravskim zborom, pa smo zapele kot mešani zbor, tudi na eni, ne spomnim se za katerega leta, območni reviji v Ormožu. Pa kake goste smo seveda imele tudi moške zbore, mlade veseljake iz Cirkulane, naprimer, ne, pa da ne bom delala krivico. Pred leti nazaj smo imeli tudi iz Supetra mešani zbor kot goste. Ampak tako, da bi me zapele, pa smo torej res z dobrovskimi fanti. Zanimivo. No pa morda tako malo, če greva torej skozi ves ta čas, 30 let, ne, sedaj kot praviš, sedaj bi že to skoraj 32 let bilo, ampak vseeno, ne. Kako je to vse skupaj šlo čez vsa ta leta, čez 30 letja? Verjamem, da so bili vzponi, padci, je kdaj kdo obupal, recimo si ti obupala? Ja, seveda, ne, pač obupal, zdaj tako, da bi mi kdo rekel, da... Ja, seveda, izmenjalo se je ogromno pevk, niti ne bi vedela zdaj povedati koliko, ne, tako na pamet bi mogla dobro premisliti, da se je bil... Nekatere so recimo dokaj hitro odšle, nekatere so bile dolgo časa, potem pa življenje oblikuje, ne? Pa pridejo nove, grejo stran, dosti ljudi se je izmenjalo, ampak neko tisto jedro pa neka ta volja pa ostaja. Ja, tako kot vsake skupnosti pridejo sponi in pridejo padci. Seveda to, preden izdelaš skladbico na nek nivo, je to zadej ogromno časa, truda, včasih že tudi obupovanja, tako da je to taki konkreten proces. No, no, glede na to, da so vaše skladbe, torej s katerimi se predstavljate, res zelo dobro dodelane, ne? Recimo, jaz sem laik, ampak slišim pa, ne? In lahko primerjam, recimo, ne? Domnevam, da torej ti sama kot zborovodkinja, kot strokovna vodja, torej imaš veliko izkušenj, talenta in znanja, najbrž, ne? To si se torej vse naučila v teko let, ko si hodila na solo petje? Ja, to je vsekakor bilo, moram reči, sem imela profesorico Leono Bašovič, ki je bila res ogromno tehnike pevske je dala, v tem je bila zelo zahtevna in se ni za vse to hvaležna. Če je bilo potrebno, smo tudi po 10-krat si mogel ponoviti dva takta, ampak to ti da izkušnjo, tako da tu bilo srednje glasbene šole, ogromno nekih tega znanja pridobiš. Potem pa seveda sem se udeleževala raznih seminarjev, nekaj časa sem tudi delala kot učiteljica solo petja na glasbeni šoli Ormož. To se tudi prinese izkušnje, pa tako kot pravim, na ogromno seminarjev sem se udeležila, tudi berem literaturo, današnji čas pa tako ali tako, ko imaš na spletu marsikaj dostopno, se lahko tudi na takšen način izobražuješ, ne? Dopolnjuješ, izpopolnjuješ znanje, pogovarjaš se z drugimi. Zdaj tudi, ko sem pri zboru Glasis, Ernest Kokot je naš dirigent zbora Glasisa, izjemen glasbenik. Tudi tam lahko črpam, ne, njegove te metode, način, kako dela. Ja, je treba nekako, kot pri vsaki stvari, ne, je potrebno se izpopolnjevati, o tem razmišljati, delati na tem. Zdaj pa... to je le hobi, ne, večinoma časa smo zaprte med štirimi stenami in pojemo same sebe, ampak na končni izdelek pa se postavimo na oder. In jaz sama sem mišljenja, tudi seveda pevkam tako predstavim, da imamo odgovornost do poslušalcev, ki nas poslušajo, da potem na oder postaviš, koliko gre, koliko le zmoremo, čim bolj dobro izdelan izdelek. In tudi skladbice, ki jih izbiramo, poskušam
nekako zadovoljiti želje pevk, tudi mojega vidika kot zborovodja, da je nekaj tudi kot izziv. In tudi, če pogledamo, zborska glasba je glasba, ki je ne slišiš ravno na radiju tako pogosto in nismo tako obdani z njo kot s kako drugo vrstjo glasbe. In tudi pač se mi zdi, da zborovodje in pevci, in to so tudi strokovni spremljevalci raznih območnih revij in tako naprej poudarjali, smo odgovorni, da tudi nekako pod navednicami izgajamo poslušalce, da jih predstavimo. In tudi nekako čutim, ko recimo izbiram skladbice, to mi je tako zanimivo, ne? Skladbice so v notnem zapisu in so tiho in potem jih obudi življenje. In če pogledaš, vsak posameznik, tudi vsak zbor, isto skladbico dela, ampak vedno zazveni drugače. Ne? In se mi zdi tudi, imamo odgovornost do skladatelja, do tistih, ki so ustvarili to skladbo, da se čim bolj približamo temu, kar so oni želeli, mislili. In če nekako čutiš odgovornost do vsega tega, se trudiš, da narediš najboljše, kar pač zmoreš. Mm-hmm. Se ti zdi, sedaj v teh letih, ne, ko ste napredovale, ko si tudi ti recimo si nabrala izkušenj, ne, sedaj zahtevnejši repertoar izbirate, posegate po težjih torej skladbah? Ja, kar, ne, pa tudi, ko zborovodja opažam, seveda skladbice, ki zdaj nastajajo, so zahtevnejše nekako, ne, vse gre naprej. Če pogledamo pred, ne vem, pred 30 leti, ne, katere glasbene šole so recimo imele sploh oddelek za solo petje. Ne? Kako se je to razširilo. Tudi ljudje so bolj, zdaj, če gledamo sploh mladi, glasbeno izobraženi, več ima nižjo glasbeno šolo ali kakor, ne, izkušnje, kot je bilo to pred našimi časi. Tako da, ja, to je pač tudi, zdaj kot zborovodja, vedno neka tista meja, ko lebaš, da ni prezahtevno, da ni premalo zahtevno, da nekako probaš iti korak s časom. Tako da včasih, ja, nekatere stvari morajo biti malo bolj zahtevne, torej da je izziv, ne, da ne zaspimo, da je nekaj, kar te vleče. Včasih to koga malo v bub spravlja, ne, kakaj pevce, tako da je pa res, da te skladbe potem dosti ur je za njimi, da se potem to pokaže na odru, kar je. Tako kot treba, ne? Ja. No, opazili smo tudi, da torej tudi koreografijo imate, ne, pri določenih teh pesmih, mislim, čudovito, ne, spomnim se ta ena pesem, ko ploskate, ne, in udarjate z nogo ob tla, ne spomnim se sedaj, ja, točno. Bring me little silly, ja, ja. Pa Sirče mlado je tudi, ja. Ja, no in recimo, tako včasih, ne, ko poslušam, pa si mislim, da vidim, ne, če bi lahko ujela ta, ja, tak, ja, ne, ja, pa ja. Se mi zdim, da mi ne gre, ne. Tako da je verjetno kar dejansko tudi to potrebno veliko vaje, ne. Ja, ja. Neke skladbice smo imele, v bistvu to, ko je telo uporabljeno kot tolkalo, ne. Body percussion, in je to del skladbe, ne. Aha. Ja, seveda, ne, ti izvajaš svoj pač melodijo, ritem in potem še moreš z rokami, z nogami to delati, to je zahtevneje, ne, mislim, ja, pač človek, ja, rabi, ampak je pa, se vsi pač govorimo, pa poznamo, da je glasba zelo dobrodejna za človeka, celo zdravilna, pač to, da vadiš take stvari, da uporabljaš levo, desno, možgansko, ja, polovico, to je vse, tudi se spomnim, da je rekel strokovni spremljevalec območne revije, gospod Mitja Gobec, ko je bil še večkrat strokovni spremljevalec, da je to super tudi, da upokojniški zbori obstajajo in da je to krasna zadeva proti demenci. Seveda, ne, se moraš na pamet naučiti besedilo in tako naprej, tako naprej. Tako da je to za splošne zdravje, no, koristno. Tudi ja, je pa seveda to, ko še ta ritem zraven izvajaš, ne, torej telo kot tolkalo, je potrebno dodatna vaja. Ne. Mm. Mislim, taka skladbica sigurno zahteva več časa, ne, izdelave, vse pri nas. No, to pomeni, da te skladbe, ki imajo torej vključeno koreografijo, so že tako napisane. To pomeni, da
Nimate to same, si niste tega izmislili? Ne, včasih v preteklosti, če se spomnite kakih naših koncertov, smo imeli res to koreografijo, ko smo zraven dodali te plesne elemente. Te skladbice, ko smo rekli Bring me little water Sylvie, pastirče mlado, to pa že sami skladbici bi si ne, dodano to, da uporabljaš telo zraven kot tolkalo. Čudovito. Ja. So te pevke članice torej pevskega društva šolane pevke, nekatere seveda poznam in vem, da so torej hodijo na solo petje v glasbeno šolo, ja. Ostale pa so kako? Kako pravzaprav? Mešano smo, mešano smo. Nekatere hodijo ja, na solo petje v glasbeno šolo Ormož, nekatere so hodile, pa so že končale, tako da smo mešana. So tudi najbrž talenti, ne? Rojeni nekatere. Ja, ja, ja. Tako je tudi, ne? Ja. No, kdaj pa si se torej ti nekako, kaj te pravzaprav spodbudilo, torej, da si šla v srednjo šolo za solo petje in od kdaj si torej, kdaj si to začutila, to željo, to, ta talent pravzaprav? Pela sem vedno rada. Pela sem vedno nekako rada, čeprav, potem pa se pravim, pravzaprav moja prijateljica Lucija Pocrnja, ki vodi v središču ob Dravi žensko skupino Jua, je imela strašno željo, da bi solo petjem se ukvarjala in se ona pravzaprav pozanimala, kako te stvari potekajo. No, potem sem jo jaz pospremila na audicijo in sem tudi nekako si, zakaj pa ne bi še jaz probala, ne? In sem bila sprejeta, potem smo, visi smo končali tam nižje v glasbeno, potem pa še smo se vpisali dalje v srednjo in sem še jaz končala. Zanimivo, čestitam. No, kolikor se spomnim, ste Okarinke seveda kar nekaj takih uspehov doživele, ne? Ki bi jih verjetno bilo treba omeniti v tem pogovoru. Se spomniš pravzaprav? Ja, ja, pač rade se nekako odzovemo tudi raznim vabilom, da popestrimo koncerte, rade pripravimo. Zdaj neke smo delovali v tujini, v tujini v preteklosti, smo se pa teh regionalnih tekmovanj štirikrat udeležile, pa smo prijeli vse od brona do zlata. No, to pomeni, da ja. Pa tudi smo ponosne na eno priznanje za najboljšo izvedbo skladbice, napisane od leta pač 85 naprej, kar je obvezno ne, na takih tekmovanjih, da je ena skladbica mlajšega datuma. Okarinke seveda boste zapele na naši 30-letnici, ne? To drži, ne? Ja, z veseljem. Pesmi bomo še izbrali, no? Dobro, verjamem, da vam tudi načrtov ne manjka, ne? Ja, zdaj po takem koncertu, kot je bil torej prejšnji vikend, bo seveda sledila neka refleksija, tako da dosti krat se tudi zgodi, da mogoče po kakej taki, po takem koncertu kdo odstopi, kdo nov pride, kakorkoli, torej zdaj sledi občni zbor, no? Pa da naredimo načrte za naprej. Aha, torej še nič konkretnega nimate? No, to pa ja. V bistvu, no, če lahko povem, koncert 11. januarja 2025 bomo na Kogu izvedli koncert in sicer na povabilo društva Antonovanje Kog. Prav komplet koncert? Ja, bomo izvedli koncert, tako da to vsekakor bomo. Za naprej pa potem nasled dalje načrte pa se potem moramo zmeniti. Torej, vam seveda dela ne bo zmanjkalo, verjamem, da bo vabil še in še tudi prihodnje leto, ne? Sprejemate tudi nove pevke, recimo. So je interes? Ja, bi bile vesele, če bi se še kdo priključil, ne? No, kako recimo to zgleda? Razpišete kdaj audicijo ali... Ja, smo že dale na te, pač na spletne, ne, preko spletne omreži. Ponavadi pa so prišle te tak, da je nekdo nekoga poznal, ne, pevka pa je povabila, so pa se že tudi odzvali, ne vem, da so prišle na naš koncert, pa so rekli, maybe tudi, ne, zraven, različno. Ta udeležba, ko nekako razglasiš javno audicijo, je bila še najmanj obiskana. Ljudje se eno, se mogoče malo prestrašijo,
Verjetno se dosti ljudi noče vezati, ne, ker to vseeno je obveznost. Obveza, ja. Tako da bi bilo lepo, če bi nas bilo več. Tako da lepo vabljeni, če kdo, katera želi, vabljena. Audicija pa poteka seveda, ne, treba preizkusiti, da nekako potem zmore, ne, ja, v našem zboru delovati, to je potrebno. Ampak, če katere si glasove, kateri glasovi bi recimo bili najbolj dobrodošli? Soprani, mezosoprani, alti, kaj? Ja, pravzaprav vabljeni, vabljene vse dame, ki si želijo prepevati. Vsi glasovi, mislim, če bi se ukrepili, pri vsakem glasu bi bilo dobrodošlo. Kakšna pa je povprečna starost? Imate najbrž omejitve, ne, navzgor in tudi navzdol, ali kako nekako generacija? No, kakšna, ja, kakšna je ena taka povprečna starost? Ja, omejitve sicer nismo tako dali, ampak no, začele smo seveda kot dekliški zbor, zdaj pa povprečje, ne, ono je moče 35, zdaj bi mogla to prav zračunati, ampak v glavnem študenti nekako ne pridejo v poštev, ker imamo, razen če bi zdaj, ne vem, bili vozači, ne, ker imamo vaje med tednom. Včasih, ko smo začeli, smo imeli vaje med vikendom. Dosti nas je bilo tudi študentov, študentk, ne, se smo vedno bile same ženske. In potem so se bile, seveda, to bile sobote, nedelje, zdaj pa nimamo več med vikendom, res izjemoma, ne. Tako da so vaje med tednom in pridajo v poštev nekdo, ki pač to lahko. Ja, torej, že bisti bolj zaposlene. No, če se vrneva še čisto na začetek, pravzaprav je to skupino dekliško, torej Klavdija Zorjan Škorjanec osnovala, ne? Kako je pravzaprav prišlo, da ste se sestale? Ja, Klavdija Zorjan Škorjanec je bila takrat še dijakinja in no, proti koncu srednje šole. In ona je prišla na idejo, da bi pač ustanovila skupino vokalno, dekliško in takrat se nas je odzvalo 9 punc in smo pričele. Pod njenim vodstvom torej. Aha, kdaj pa si torej ti prevzela? 2001. leta. Aha, aha. Ja. No, to je tudi lepo obdobje torej, ne? 23 let, ja. Sem zborovodnik. Ja. Kot praviš, si ti še edina od tiste prve zasedbe, ne, menjalo se vas je veliko, kar je najbrž normalno, ampak tiste, ki so, pa torej ustrajate, ne? Ja, jaz se veliko njih je tudi že desetletja, no, imamo tudi pevko, ki je bila na začetku, pa vmes ni bila, pa je spet prišla nazaj. Ja. No, povej nam še, kako pa ti usklajuješ z družino, z službo, družina, ne, 3 otrok. Ja, takrat, ko so bili moji otroci majhni, oziroma ko so bili zelo majhni, ko so bili dojenčki, smo imeli nekaj mesečno pauzo, kar je bilo razumljivo. Potem smo se nekako skupaj zmenile, so tudi pač pevke bile pripravljene, da smo takrat imeli na 14 dni vaje. Potem pa, ko so otroci zrasli, pa pač lažje, pa so seveda tedensko. Zdaj so pa že toliko veliki, da si to lažje privoščim. No, no, ampak recimo sama pot, ne, z Maribor, Ormož, to... Ja, moraš imeti, ja, vse to, če jaz ne bi bila iz Frankovec, ne, če ja, ne bi domačinka. Bilo to moje korenine, potem verjetno to ne bi počela vsekako. Ja, ja, ja. Bi bila kje druge. Tak pa je nekako to... Pač Ormož je še vedno moj, ne? Ja. To, mislim, jaz sem malo lokal patriot. Tako kak nas večina, ne? Ja. Ki torej nekaj ustvarjamo z tega konca. Ja. Se to kaj, recimo, je to kakšen zaslužek ali je to vse prostovoljno? Ja, hobi je, ne? Prostovoljno je. Prostovoljno je. Pač jaz kot zborovodkinja prejmem zdaj denarno, občina, pač mi se vedno prijavljamo na te razpise, kar občina nudi in tam je pač neka točka, koliko se pač da za zborovodja, ampak...
Da bi si vse malo stroške pokrila. Ne, ja, ampak to niti ni za, ne vem, niti za četrtino bencina najbrž. Ja. Povežeš recimo te vaje tudi z obiskom domačih Frankovcev? Ja, bi bilo boljše, če bi večkrat, ampak ker imam ob torki, ne, dejansko jaz pridem iz službe in sem doma 15 minut in moram iti naprej. Ne. Ja, seveda. Ko pa končamo z vami, pa že pozno. Tako je, posebej po zimi. Včasih grem, ampak v bistvu preredko. Ne. Uh-huh. Časovno pač ne gre skozi. Ni pa torej, nisi še prišla na idejo, da bi nehala? Ja, odkrito povedano, vedno, ne, tako kot tudi pevke, pač pridejo, odidejo, pridejo kaki trenutki. Ne. Sploh, ko so bili otroci manjši, pa tudi zdaj pride, ampak neka ta... Vseeno, Karinke, imamo neko energijo, ne? Nekaj, kar te vleče. Tudi renome, ne? Če se tako... Aha, povej nam še torej, kaj Okarina pomeni, Okarinke? Ja, to je pa... ste si nadele to ime? Ja, bilo nam je všeč sama beseda Okarina, ampak Okarina je v bistvu inštrument. Taka mala piščal. Mala piščal. Vse smo imeli na, tudi na teh plakatih, na vabilih tisto rjavo, ko je zgore. In čigava je to bila ideja, da se torej, da si ja, tako... Na začetku nismo bile čisto na začetku in potem je še Klaudija vodila in je rekla, nekako se moramo poimenovati in smo zbirali predloge. Tako da je potem to prišla ideja iz pevk ven. Takrat je bila še tudi Lucija Pocrnja. Pri nas se tudi spomnim, da ona enkrat omenila to ime Okarina. To smo dejansko skupno si nadela to ime. No, ker končno Jua, ne, središka je tudi, ima tako ime, ne, ja, sonce, ja, ja, tako ja. Da je kar lepo. Z Juo kaj sodelujete pravzaprav? Ja, letos smo junija imele, me smo bile gostje na koncertu Jue. So nas povabile. No in zdaj samo še sami ti vaši nastopi, ne? Vedno ste lepo oblečene, ne? Več ali manj neke usklajene obleke imate, čigave pa so to ideje, pevke same to o tem razmišljate? Pevke, ja. Vse smo tudi za koncert, pač, da vse to je polno organizacije, priprav, tako da vsaka je prevzela neko delo in tudi to, ne, izbira oblačil je bilo odbor, ja, ki je o tem odločal. No, recimo pri izvedbi koncerta vam tudi sponzori najbrž pomagajo. Kako pa to izgleda, ko pridete nekam, no, fehtat, tako ko rečemo? So ljudje še pripravljeni dan današnji dati, kaj prispevati? Ja, hvala še enkrat vsem sponzorjem, ki so nas podprli. Napišemo eno prošnjo, klasično, ne, in potem tiste, ki nekoga nekako poznajo, ne, pač grejo tja. Tako da res hvala vsem, jih je bilo kar nekaj, smo jih omenili na koncertih. Vsekakor dan današnji je lepo, ne, če se zahvalimo. Ja, ker v bistvu že sam tak projekt, ne, seveda vstane. Kar dosti stroškov nastane s tem. No, v vsakem primeru si še želimo takih lepih vaših koncertov, tudi takšnih posebnih naslovov, ne? Barve življenja, ne? Ja. Kako lepo je to povedano, ne? Ja. Že planirate kaj torej za drugo leto? Verjetno še ne, ne? Prezgode. Vse pravim, se še moramo zmeniti, ampak nekako so... Mislim, kar se tiče tega koncerta letnega. Ja, to smo malo se že poigravamo z mislijo, da bi kakega božičnega pripravili. Aha. Da že kar nekaj časa božične nismo božičnega. Pesmi, ne? Ja. No, fino. Tako, Zlatka, hvala lepa, da si si vzela čas za obisk v našem studiju. Veseli bomo vsakič, ko vas bomo Okarinke spet slišali. Tako da, pravzaprav ne vem kaj, ne povem za zaključek. Uspešno delo še naprej in veliko, veliko torej lepih teh skladbic. Hvala, hvala za povabilo in tudi iskrene čestitke vam za 30 let delovanja. Ja, hvala. Tako, Zlatka Puklavec Banjanin je bila z nami zborovodkinja oziroma umetniška vodja pevskega društva Okarina. Pravzaprav smo veliko tega že slišali, kajti Zlatka je bila tukaj že ob 20-letnici Okarink, ampak čas mine, ne? Pa toliko, da smo malo izvedeli, kako dihajo Okarinke in kaj vse so torej
prestale v teh 30 letih. Hvala za pozornost, bodite pa z nami tudi čez teden dni, ko pa bo naš gost, župnik Ormoške župnije, Drago Avsenak. Govorila pa seveda bova o Božiču, o smislu Božiča, o pričakovanjih in vse, kar spada zraven. Vse dobro vam želimo in srečno.